O tekmovanju iz sintezne biologije komentar dneva Jerneja Mori. Tekmovanje sintezne biologije, imenovano tudi IGM, poteka od leta 2003 v Bostonu na MIT. Prvo leto je tekmovanje potekalo v obliki enomesečnega tečaja, ki pa je hitro napredoval do tekmovanja mednarodnih razsežnosti. V letu 2008 se ga je udeležilo kar 84 ekip iz vsega sveta, med njimi pa so bile tudi najuglednejše univerze, kot so Harvard, Princeton, Cambridge, ETH in Berkeley. Slovenija se je tega tekmovanja prvič udeležila leta 2006. Pod okriljem mentorjev iz Kemijskega inštituta in Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo so študentje v ZDA predstavili projekt z naslovom Say No to Sepsis, s katerim so pokazali nov pristop za preprečevanje sepse. Projekt je v Ameriki požel velik uspeh in osvojil prvo mesto v skupni razvrstitvi. Študentje so tako domov prvič prinesli glavno nagrado, imenovano Grand Prize. Poleg tega so osvojili drugo mesto za najboljši sistem in meritve ter tretje mesto za najboljšo dokumentacijo. Tudi naslednje leto je bila ekipa študentov s projektom ViroTrap ponovno zelo uspešna, saj so zmagali v kategoriji zdravja in medicina ter osvojili zlato medaljo. Glavna ideja projekta je bila sprememba celic v takšni meri, da bi le-te postale odporne na okužbo z virusom HIV, ki v naravi hitro mutira, kar onemogoča razvoj učinkovitega zdravila in cepiva. V letu 2008 je nova ekipa študentov Univerze v Ljubljani in mentorjev z Kemijskega inštituta in Biotehniške fakultete ponovila uspeh iz leta 2006 in domov ponovno prinesla biokocko, ki predstavlja simbolno nagrado ekipi, ki zmaga v skupni razvrstitvi. Poleg skupne zmage je prejela tudi zlato medaljo in bila najboljša v kategoriji zdravja in medicina. Študentje so v projektu z naslovom Immunobrix pokazali nov pristop k razvoju cepiva proti bakteriji Helicobacter pylori, ki povzroča razjede na želodcu ter rak želodca.